Če ustavne komisije na druge stvari zdaj ne bomo odgovarjali. Torej, je kakšno posebno vprašanje? Sprejeli smo stališča, ki jih bo ustavna komisija posredovala državnemu zboru. Se pravi, imamo dvetretjinsko večino za ustavne spremembe, kar je, mislim, da dobra novica. Te ustavne spremembe gredo v to smer, da se referendum vzpostavi kot resen inštitut neposredne demokracije, torej da se oduzame političnim strankam, poslancem možnost, da ga uporabljajo kot sredstvo za medsebojna strankarska obračunavanja. Preprečujemo tudi, da bi na referendum prišle manj pomembne teme, to se pravi teme, ki ne sodijo na referendumsko odločanje in o katerih morajo odločati politiki, ki so za to plačani. To se predvsem dosega za to, s to določitvijo kvoruma, za katerega veste, da je 25% vseh tistih, ki so, torej vseh volilnih upravičencev mora biti proti. Torej, mislim, da je to pomemben korak in da imamo resnično dobre možnosti, da v februarju, ne, če bo šlo vse po sreči, sprejmemo te ustavne spremembe. Katere stranke so danes podprle? Podprle so vse stranke, Pozitivna Slovenija se je vzdržala. Mogoče zgolj to, no, ni neposredno s tem povezano, vendar imate ob 4 še en sestanek na holding, pa me zanima, kako komentirate, da vladajoče stranke pač tam sploh ne bo. Ja. Lejte, moj predlog za usklajevalni sestanek za holding je bil izrazito dobronameren. Torej, jaz si želim, da bi pri kadrovanju v nadzorni svet Slovenskega državnega holdinga presegli strankarske okvire, da ne bi tega nadzornega sveta sestavili, bi rekel, tako, da bo vsaka stranka van imenovala svoje ljudi, ampak da bi dejansko vsi skupaj dali na mizo predloge najboljših kompetentnih strokovnjakov in da bi izbrali res odličen nadzorni svet, ki bo tudi komplementaren, torej da bi bil v njem strokovnjaki iz različnih področij. Neudeležba vladajoče stranke je kar nenavadna. Neudeležbo SDS-a obžalujem in se mi zdi eno slabo sporočilo, ne, kot da se ne bi strinjali s tem principom, da presežemo strankarske okvire pri kadrovanju. A je to kakorkoli lahko povezano oziroma razumemo v povezavi z političnimi dogodki, ki se trenutno dogajajo? Ne, oni so že prej rekli, da se jim ta pristop zdi neprimeren. Govori se vse bolj o predčasnih volitvah. O tem pa sem rekel, da zdaj ne. Hvala lepa. Samo še to, gospod Viren. Ustavne komisije, drugih stvari zdaj ne. Hvala lepa. Sve njem.